Največji pomen dajem vajam za tehniko, čim več vodenja na mestu, v gibanju, simulacija pick and rolla, čim več tehnike, da poskrbim za to, da je žoga skos okrog mene, da točno vem, kje se nahaja, da ni problemov z bežanjem žoge med igro. Druga stvar pa met, se pravi, te dve stvari, ki tudi najbolj koristim, to je pa prav tako iz mesta šutiranje na mestu, pa pa iz gibanja, velik šutov, simulacija izza blokov in pa iz pick and rolla, to je nekak igra, ki največ koristim, tako da pri pick and rollu se potem oboje združ skupi in to sta te dve, mislim, da najpomembnejši, bi rekel, osnovi, na katerih temelji moj trening. Je težko vprašanje, ampak bom izhajal iz tega, da stvari, na kjer se najbolj zanašam, so v bistvu, kot sem že rekel, pick and roll igra. Mislim, da imam tukaj veliko opcij, tudi zaradi svojega meta se včasih naredi zelo veliko prostora. Tako da pick and roll igra, mislim, da je moja največja prednost in pa ta shoot, met, ki mislim, da mi zadnje čase kar dobro steče. To mislim, da so dve moje največje prednosti. V teh stvarih, ki so že dobre, je vedno treba delati, ampak če bi pa mogel izpostaviti nekaj, kjer jaz vidim, je pa recimo moja leva roka, še vedno ni tam, kjer bi hotel, od teh tehničnih elementov seveda in pa obramba. Mislim, da je vedno v obrambi, da lahko vsak napreduje, je volja, je vse, ampak glih ta mentalna stran košarke je v bistvu tle, mislim, da vidim pri sebi še veliko prostora za en tak napredek. Jaz osebno dajem največjo prednost funkcionalnosti. Recimo, kar se tiče idolov, bil sem zelo velik fan Chris Paula, zelo dolg časa, ampak njegovih superk, recimo, pač na mojo nogo niso šle in sem se s tem mogel sprijazniti, tako da izključno in striktno jaz gledam na to, kako se počuti moja noga v supergu, kako prime in pa tudi kakšen je superk pol čez en mesec, dva meseca, ker se že to vse uleže, uteče, na podlagi tega jaz pol zbiram, zdaj pa kjera znamka temu ustreza, je pa tudi čisto odvisno. Nisem fanboy, bi rekel, ene izključne znamke. Tam, kjer jaz vidim najboljši copat, ki meni najbolj ustreza, tistega si bom zbral, je pa izključna funkcionalnost. Ja, danes sem prvič tukaj. Moram reči, da sem bil zelo pozitivno presenečen oziroma celo navdušen. Kot sem že rekel, je postavitev trgovine in vse je tako narejen, da se človek kar malo spočije, ko pride sem noter. Hkrati pa ponudba je ogromna, tako da je moj prvi obisk in ne pravim zdaj tega samo zato, ker ste me povabili sem, ampak je res, moram reči, nekaj tazga, kar pri nas še ni bilo in kjer drugje ne vidim, da bi trenutno lahko držal korak s tole trgovino, tako da samo pohvala.